podjetnike čaka še zadnja priložnost. Najprej imam jaz zate nekaj vprašanj, potem pa še sledijo vprašanja kupcev in gledalcev. Da predstavijo svoje izdelke. Mislim, ročno delo. Mislim, da imamo vsi pač bogate zgodbe za povedati. Neverjetno. Kukr, da bi en komet padel z neba. Štartaj Slovenija v nedeljo ob 18.05. Izdelki so na voljo v trgovinah Interšpar in izbranih trgovinah Spar.